Možgani na dlani. Neuron pred mikrofon. Živjo, dragi ljubitelji možganov. To je še zadnja epizoda v mesecu aprilu. Če nas že nekaj časa niste spremljali, potem vas samo spomnim, da smo se v epizodah ta mesec spraševali, zakaj se ob učenju tujega jezika prej naučimo bralnega razumevanja kot govorjenja, kako stimulacija vagusa vpliva na Parkinsonovo bolezen ter kaj imajo presnovna omrežja z Alzheimerjevo. Danes pa nova tema in nov sogovornik. Yes, I'm Elling de Bruin. I come from the Netherlands originally and I was trained as a physical therapist there. Profesor dr. Elling de Bruin ima za sabo zanimivo raziskovalno pot. Najprej se je šolal za fizioterapevta in se na to, ko je že opravljal to delo, odločil, da ga lokomotorni sistem tako zanima, da si želi nadaljnega študija na tem področju. Pot ga je zato vodila do raziskovanja človeškega gibanja in Švice, kjer je na tem področju razvil akademsko kariero. Deluje namreč na sloviti univerzi ETH v Cirihu in na inštitutu Karolinska na Švedskem. Nasmehne se ob mislih, da je človeška motorika veliko bolj kompleksen sistem, kot bi se to morda sprva zdelo. Yes, exactly. So when I was working as a physical therapist, you receive a diagnosis from a doctor. Drži. Ko sem delal kot fizioterapevt, sem imel izkušnjo, da od zdravnika prejmeš diagnozo in enostavno začneš delo. Veš, kakšna je diagnoza in veš, kaj moraš storiti. Pri delu pa sem seveda opazil, da bolnik ni enak bolniku. Vse poteka zelo individualno. Želel sem razumeti, zakaj. Zakaj se nekateri odzivajo na terapijo odlično in drugi ne? Zakaj odziv ni vedno takšen, kot pričakujem? Odgovor leži v tem, da je človeško telo zares kompleksno in s tem so povezani izzivi. Leta 2020 je profesor Elling de Bruin prejel nagrado Quality of Life za svoj projekt Brain It, v katerem je razvil posebne videoigre, ki so bile s kombinacijo fizičnih in kognitivnih vaj namenjene starejšim dementnim osebam. Namen vad pa je bil vplivati na zmanjševanje degeneracije centralnega živčnega sistema. Yes, there has been a tremendous development in human movement sciences and we are starting. V času mojega raziskovanja je prišlo do silovitega razvoja znanja o človeškem gibanju in zdaj veliko bolj razumemo, kako telo deluje. Še vedno pa imamo seveda mnogo vprašanj. Eno od teh je, kako kot ljudje delujemo. Živimo v zahodnem svetu in tukaj velja dualistični pogled na človeško delovanje. Eno je telo in drugo je kognicija. Prvo torej ločimo od drugega. V resnici pa je oboje povezano in drug na drugega vplivata. To, kakšni so naši možgani in kako delujejo, bo zagotovo vplivalo tudi na to, kako kvalitetno se bomo gibali. In obratno, količina gibanja bo določala to, kako se bodo možgani razvijali in ostali fit. Ko se staramo, del te izmenjave, torej tega ravnotežja med telesom in možgani in telesom, izgine. What should we do to maintain an optimal homeostasis that allows us to keep our body but also our brain as fit as possible as long as possible? Če bi pokukali v definicijo, potem bi rekli, da je homeostaza neko stanje, v katerem se fiziološki procesi in telesna zgradba organizma kljub spremembam v okolici za posameznika ne spremenijo. Profesor de Bruin, kaj pa lahko naredimo, da bomo to optimalno homeostazo ohranjali čim bolj in čim dlje? Kako homeostaza sploh deluje? Yeah, that's a good question. If we would know. To je dobro vprašanje. Če bi to povsem razumeli, potem bi lahko tudi zdravili bolj holistično. Ampak kot omenjeno, je to zelo individualna stvar. Odvisna je od kvalitete posameznih sistemov, ki tvorijo našo homeostazo. To so različni fiziološki sistemi, ki jih staranje različno načne in so si tudi različni pri različnih ljudeh. To torej malo pojasni to heterogenost. Ne obstaja tableta, ki bi bila univerzalna za vse. Vseeno pa vedo pojasnjuje, da je to, kako se staramo, odvisno od treh homeostatskih sistemov. The stress response system, the musculoskeletal system and the metabolic system. To so sistem odzivanja na stres, mišično-skeletni sistem in metabolični sistem. Da bi lahko razvili učinkovito terapijo in zaščito, torej preventivo, bi morali imeti v mislih te tri sisteme in sodelovanje med njimi.
Če bi nam to uspelo, bi homeostaza bolje delovala in bi bil posameznik lahko dlje neodvisen. Kako pa to narediti? Menim, da nam tehnologija pri tem lahko pomaga. Z njo bi lahko na primer urili naš sistem odziva na stres, da bi postal bolj odporen, pa tudi pomagali, da bi bolje komunicirali z drugimi sistemi. All three together, the status of us humans will improve. Kako zdaj to združiti z vadbo in telesno pripravljenostjo, boste rekli. Kot pravi sogovornik, je mnogo njegovih študentov na točki, kjer je bil tudi sam, ko torej nosijo veliko znanja iz knjig. On pa si želi ponuditi alternativo in preizpraševati konvencionalne tipe vadbe, sploh ko govorimo o starejših. Kaj pa če slednje primerjamo z mladimi in profesionalnimi športniki? Young sports professionals and young people that they have intact homeostatic systems, so you will not gain a lot of success. Pri mladih profesionalnih športnikih in mladih ljudeh nasploh so po mojem mnenju homeostatski sistemi še nedotaknjeni, zato ne bi dosegli veliko uspeha, če bi se posebej posvetili treniranju teh sistemov na celostni način. Pri tej populaciji se enostavno osredotočimo na en sistem, ki ga želimo izboljšati, in to storimo z vadbo za moč ali pa vadbo za koordinacijo in tako naprej. Če pa gre za starejšo osebo, kjer različni sistemi različno dobro delujejo in so lahko tudi okrnjeni, bi morali uporabiti celostni pristop in se ne omejevati samo na vadbo za moč ali aerobno vadbo, ampak poskusiti kombinirati oboje s kognitivnim treningom, na primer. Seveda pa je v primerjavi z mladimi tu intenzivnost in količina vadbe manjša. Kako pa je s tem notranjim zavedanjem in ravnotežjem povezana utrujenost? Ja, to je dobro vprašanje, na katero trenutno res ne morem odgovoriti. Odvisno je od vrste utrujenosti. Obstaja neke vrste centralna utrujenost, za katero menimo, da izvira iz možganov, obstaja pa tudi tisto, kar imenujemo periferna utrujenost. Pri odgovoru na to vprašanje je torej odvisno, o kateri vrsti utrujenosti govorimo. Pri tem moram poudariti, da nisem strokovnjak za raziskovanje tega področja. Možgani na dlani. Profesor dr. Eling de Bruyn je z nami v tokratni epizodi. Raziskovalno se zlasti ukvarja s preprečevanjem padcev pri starejših, telesni strukturi in razvoju telesnih senzorjev. In zanima me, kako mu pri delu in raziskovanju pomaga umetna inteligenca. I think artificial intelligence might help us to give a more precise diagnosis about. Mislim, da bi nam umetna inteligenca lahko pomagala dati bolj natančno diagnozo o stanju, v katerem sta fizični in kognitivni sistem posameznika. Torej, lahko bi nam pomagala pri prepoznavanju različnega stanja in tudi različnih vzorcih upada v različnih populacijah. In z identifikacijo teh različnih vzorcev bi lahko tudi razvili različne strategije treninga. Tudi to zahteva veliko podatkov in trenutno jih nimamo. Prav tako zahteva, da vemo, kaj točno bi morali meriti. Kaj v človeških možganih pa je za vas najbolj navdihujoče? For me the most fascinating thing about human brain is when I was at university and even when I did my PhD, there was this dogma that the brain has a certain amount of nerve cells which can only die. Zame je najbolj fascinantna dogma, ki je veljala v času, ko sem bil na univerzi in ko sem delal svoj doktorat, in sicer prepričanje, da imajo možgani določeno število živčnih celic, ki lahko samo propadajo in ne bodo nadomeščene z novimi strukturami. Nič o neuroplastičnosti, razen v smislu upada. In najbolj fascinantno je, da smo začeli to tezo postavljati pod vprašaj. In zdi se, da lahko vplivamo na določena področja možganov vse do visoke starosti. Tako da pomagamo možganom, da ustvarijo nove povezave med obstoječimi živčnimi celicami. Nekatera področja možganov so celo nagnjena k spremembam v smislu, da se lahko gradijo nove strukture. Naprimer v hipokampusu. In to je fascinantno. Možgani niso statičen organ. That's fascinating.
It's not an aesthetic organ. Ne, res niso. Premikajo nas lahko na toliko načinov in spreminjajo se tudi sami. Kot pravi sogovornik je zdaj na vrhuncu svoje kariere in njegovo poslanstvo je, da študentom pomaga, da razvijejo svojo. No, ampak vseeno ga poprosim, da se malo zazre tudi naprej. If we look into how our society develops, then we have in the whole of Europe a aging society. Poglejmo, kako se razvija naša družba. V celotni Evropi se prebivalstvo stara, hkrati imamo upad delovne sile. Razmišljati moramo o razvoju preventivnih intervencij, ki bi starejšim omogočile, da so čim dlje neodvisni. Če tega ne storimo, bomo potrebovali oskrbo. Ampak, kot rečeno, je to povezano z delovno silo. Dobesedno ne bo ne medicinskih sester, ne zdravnikov, ne fizioterapevtov za te ljudi. Že zdavnaj kot družba tega enostavno ne moremo financirati. To vidite v večini evropskih držav. Predvidevam, da tudi v Sloveniji. Kot družba moramo torej najti načine, kako na čim bolj učinkovit način zagotoviti podporo ljudem, da čim dlje ostanejo neodvisni in zdravi. To pa je že vprašanje za milijon možganov. Za danes jim bomo pomahali v nov dan v upanju, da jim boste privoščili tudi kaj gibalne in kognitivne vadbe in ob tem pomislili, koliko kompleksnih sistemov je za tem. Ni čudnega, da je sivina takšen izziv, ko sivimo tudi sami. Možgani na dlani. Neuro pred mikrofon.